Janez, da te ne pozabim. Njega pač takoj zole, da ti bo še podatke dal. Pozdravljeni vsi skupaj. Moje ime je Tomaž in vam izrekam dobrodošlico na drugem, upamo, da tradicionalnem literarnem maratonu Mavrica neba 2005. Tako da, že zaenkrat nas je toliko tukaj, kot nas je, tako da bomo začeli z 2 do 3 pesmimi Franceta Prešerna, potem bomo pa začeli z maratonom, naslovno pa Kam. Ko brez miru okrog divjam, pa prijatelji vprašajo me kam. Oblak ne ve in mal nekam, kam ne se me obup, ne znam. Samo to znam, samo to vem, da pred obličje nje ne smem in da ni mesta vrh zemlje, kjer bi pozabil to gorje. Prvo prebram eno zimsko pravljico od ene iz Dolenjske, Jelka Peršinar, ki danes ni mogla priti, pa tudi zaenkrat se tako prav, da se še noče resno ukvarjati s temi stvarmi, samo nastajajo zgodbice. Tako da jaz vam bi jo kar prebral, naslovno pa zimska pravljica. Iz sobote na nedeljo je nasulo snega do kolen in še čez. Sneženje tudi v noči na ponedeljek ni ponehalo. Tisto decembrsko jutro je bilo naravnost čudovito. Sneg je prikril pokrajino z mehko odejo, veje dreves so se upognile pod težo snega. Zrak je bil oster in svež, vse je bilo tiho in mirno. Nebo modro in brez oblačka. Drobno 9-letno dekletce si je oprtalo torbico na ramena, kajti še na misel ni prišlo, da bi zaradi snega, ki ga je tako težko čakala, ostala doma. A ko je stopila ven, se je dobesedno pogreznila v sneg. Agata Dvojar, ki danes pač ni mogla priti zaradi družinskih obveznosti, ampak je kljub temu poslala par pesmi in jih bomo danes tukaj prebrali. Zamrzle iskrice sonca, kot ledeni kristali na puhasti belini, ali pa sneženi drobci večnosti, v srčni utrip neba. So poledenela gas, na let izginjajočih sanj, skrivalnica za mraz. To je bil zdaj uvodni del. Zelo brez predlagam, bo tam njegov Janez Rakovec na synthesizer ene stvari zašpilo. Marijo Krajnik iz Reteč. Ko so se ženske razburjale, da se vedci hodijo k njemu na cejet, doma so pa otroci kuhalačni in mi rekel, pa kaj ne z vsem tem šnapsem, ki sem ga skuhal čez teden, se vendar ne morem vsega popiti sam. Fantini mi hodijo pomagati, dokaj pa sprobavamo, če je dober. Se vendar nismo v Ameriki, da ga ne bi smeli. Moj oče, ki je bil v Ameriki, je tam od vsega hudega umrl in je napisal, da je tam vsa pojača prepovedana in da vsi cele dneve samo garajo in slabo jedo. No, naslednji je pa gospod Janez Rakovec, ki se nam je prej že predstavil na synthesizer. Molitev. Hvaljen Jezus, na veke, sem požgal ti smrike, ker sem zase ragodil, da bi me kmalo še te uprile. Ko sem delal, tisti mižal, sem pred tabo se prekrižal. Saj sem rekel, ti je oprost, mogel sem pa delati zost. Hvala. Naslednji bo pa gospod Marjan Prosen,
ki je profesor matematike, predvsem pa astronom in se ukvarja z legendami, z zvezdami, z vsem, kar nas obdaja, in ga vabim, da bo nam prebral eno zgodbo, ki je rekel, da se navezuje na zimsko pravljico. Kljub temu, da imamo lep sonce danes, gremo s snegom naprej. Potica našega življenja, tudi zvezde praznujejo. Mala Maja, to je najna hčerka, je s svojima staršema pogosto hodila na večerne sprehode. Zima je bila mrzla in na jasnem nočnem nebu so se lesketale svetle zvezde. Oče je Maji večkrat pripovedoval zgodbice o zvezdah. Naslednjo povabim Slavico Štiven, ki mislim, da nam bo kakšen haiku prebrala. Javljaju kalipsi. Vroče poletje. Kri med rumenimi in polnimi klasi. Rjava zemlja je dala vse, kar je imela. Kašča je polna. Jesen v gorah. Pred mojimi očmi se blešče zaklavi. Naslednjega vabim Gašperja Kokota iz Radovljice, da nam predstavi svoje delo. Imenuje se Čez cesto. Zdravi odstenki sive so poveličevali njegov obraz na črno-beli fotografiji. Eleganten nasmeh, poudarjen s premenom močnih črnih las, ki so se modili okrog levega kotička polnih ustnic, je žarel skozi izložbeno okno. 3 dni stara brada se je rogala komaj opazni v dolbinici v gradu. Polnočna cesta je mežikala s semaforji, ki so odsevali na šipi in dodajali barvne odstenke njegovi podobi. Naslednjo vabim Nedo Galjaš iz Ljubljane. V praskozorje, kakršne ptice ne pjevajo, krenula sem na jutarnji vlak za Split. Krečno. Točni smo već u polasku. Stara godina je i danas samo rijetki putuju. Sutra je već nova godina, 2002. Prošli Split. Uvlakila se malo. Sama sam u kupeu i osjećam se divno. Kao kod kuće. Opuštam se, prošavši Ogulin, ulazim u prednje like, u carstvo, tišine i ljepote. Naslednjo vabim Stano Prosen, to je žena od Marjana, ki nam bo prebrala zgodbo o nebesnem delfinu. Slavni grški pesnik, glasbenik in pevec Arion se je po zelo uspešnih glasbenih nastopih v Južni Italiji z ladjo vračal domov v Korint. V tujini je svojo umetnostjo zaslužil dosti denarja. Mornarji so zasumili, da Arion pelje s seboj ogromno bogatstvo. Na krovu ladje so se dogovorili, da ga bodo ubili in oropali, bogatstvo pa si razdelili. Naj pride naslednji na oder Rade Ilić iz Škofje Loke. U izlizanim opancima sa zaveženom u ruci, umornim koracima vođog nepoznatoj luci. Idem tako i tumaram, sam sa sobom razgovaram. Oči moje, oči snene, kud vodite vi to mene? Noge moje polubose, kuda me to one nose? Na mom licu još te blista, gorka suza moje majke, duša moja, detinja i čista, kud pođoše te pleći nejake. Naslednjega vabim, da se nam predstavi Andreja Agoloba iz Šempetra pri Gorici. Vesel sem, ker sva se spoznala, sopotnica moja, med leti, ker skupaj v ljubezni ostala. Sva želje obeh spoštovala, spodbujala čustva drheti. Vesel sem, ker sva se spoznala. Okane, laži sva odgnala, prepričila in dozoriti, ter skupaj v ljubezni ostala. Naslednjo vabim kar Ireno Belk, da pride gor in nam predstavi svoje pesmi.
nesmisel obstoja lesa, ko razmišljanje postane hobi, vzamem žago, dleto in kladivo. V želji, da bi izklesala smisel iz olesenelega drobovja, tolčem, lomim in razbijam. Naslednji pa je Jordan Stavro. Devojčica je sela na krevet i gledala kroz otvoreno krilo prozora. Vetar je bešumno, blago ljuljao grančice visoke trešnje. Iznad njenog vrha plavilo se parče neba sa malim oblačicama. Sunce je bilo zašto. Trenutak pa gledala izmorenim i tužnim očima nebo. Sužo malo vabim da nam predstavi par svojih utrinkov. Mario Macrono. Mario Macrono è visione volno ovvio radna sigillati odnoga. Bądź sigillati sopodobno radio, gondolete i nepripadne panie. I napicie, vjerujem da ideš, jednego stacionotiš, jednega. A je bila korišna ljuna, zato duše tako. Nam se malo mogoče zdi, da bilo, če naredimo en intelektualni premor, pa ga popustimo malo z glasbo, pa med to glasbo bo pa še Blaž Kuhar prebral pesmi od Hermana Oblaka, se pravi domačina iz Železnikov, tudi so organizatorji. Čudovita blaznost, ki se imenuješ človek. Rekel si mi, ne išči izgubljene generacije. Tu smo! To je bil tako imenovani krajši glasbeni predah. Zdaj pa gremo čist v drugačne vode, ki nam jih bo predstavil Jože Lavrič Kašo. Le še nekaj minut in našel bom svoj skriti zaklad stare razglednice, Piazza Petrolo. Velika zmaga. Tekme se dobivajo s srcem, včasih tudi z denarjem, to na koncu odloča srce. In danes je zmagalo. Pozdravljeno mesto, ki sem te dolgo gledal le na razglednici, te božo po zemljevidu, te ves čas nosil v srcu. Danes te gledam na ravni podobno. Zapeljivka. Te uri, ko te oslepca, te ljubkuje, s kamne zapeljuje. Zeskom te nim odmerja utrip bolečin. S seskom te brusi, ko prihaja po svoje pajčevinasto ime. Iz ničesar plete vsebine užive razgotine. Medzvezdnemu zavezano, z lokom pogleda v žametnem, v mraku, v ledenem, po brisu lastnem sega. Zdaj pa vabim na oder enega mladega pesnika iz Sevške doline, iz Doline vasi. Ime mu je Janez Gartner Bleki. Moje misli. S teboj sem hodil po svetu sanj, s teboj sem našel večni maj, s teboj sem pobegnil v sodi tej, s teboj sem videl svoj odsev. Ob tebi sanjal sem napel, ob tebi sanjal sem refren, ob tebi žalostjo pozabil sem, ob tebi bil iskan sem odmal. Na tebi ljubim tvoj objem, na tebi ljubim tvoj pogled, na tebi ljubim tvoj namen, na tebi ljubim vse, kar je. Naj pride na oder Branko Bačović. Afirmacija. Bilo je fenomenalno. Jedino sam ja mislio da je to normalno.
Ono je bilo tu, ali nekako normalno, ono nije htjelo da čuje za fenomenalno. Onda je dodalo da je normalno, da to nije fenomenalno. Naslednji, ki ga vabim na oder, je Siniša Simon Pešić. Hej, ti, crna zemljo, po ko zna koji put tonem u tebe, da položim u tvoju razjapljenu ranu svoju viziju, svoje seme. Plod nas tek opravdava. Ljud kao razuzdani poljubac i opušten poput plemenitosti, poniren među tvoje skute, da dosegnem bezno, ali avaj iz večnosti tako u večnost. Dani bez radnog vremena. Nepravda. To je nepravda. Iz dana u dan. Kljuje kao nepodnošljiva bol. Po zubima. Zašto? Baš ja. Krici umiru već na obroncima grla. Zdaj pa vabim na oder Senado Smajlič, ki bo prebrala svoje pesmi v bosanskem jeziku, pa Helena Viktoršič, ki bo te iste pesmi povedala v slovenskem jeziku. Depresija. So dnevi, ko me do nerazumnega joka spravlja nedolžno žgečkanje cvetočih trav in ko sem nestrpna do zorenja groznega neba. Nakon. To, da još dišem magle i sisam sabljaste šaše s dobrotom bogovanje na ništa. To, da me još nije povukla, u sebe usrkala. Tako, jaz se zaenkrat zahvaljujem vsem nastopajočim. Zdaj je pa po programu tako, da gremo si ogledati muzej Železniki. Bomo kar začeli. Tukaj, ko jaz stojim, pa so se eni zbrali, je taka maketa, relief, kjer prikazuje območje Sevške doline. Pa ja, sigurno govorili, da gurimo drevesu, ki se poplizal klopice. Bomo začeli z drugim delom programa, ker smo primerno okrepčani pa navdahnjeni z kulturo. Tako da najprej nam bosta 3 pesmi zapela 2 člana ansambla Strune. Daj mi Bože sila nebesna, da se krenam, da se izvišam, kako zvezda jazda ogreja, himna da mu zapeja. Neka razne Bože rodo tuba moj, zlaten dost od mudrost, dolgo neka bije, neka vide Bože večer rodo tvoj, neka što me smenije. Daj mi Bože ljubav angelska, rodno seme jazda poseja, da se rodi
Tako zdaj po tem uvodnemu delu pa vabim domačinko Železnikov Tatjano Čalič, da nam predstavi svoje misli. Bi Ernest Hemingway napisal komu zvonik, če bi bil jaz? Zdaj lepo pa tako enega prežgala. To še z tistega časa sem kadila. Pa ga nimam. Ja. Doj predaj. No ja. Se bono. Ko jebe čike. Sam, ki bom imela, bom pa kadila. Kurac moj, ki ga nimam, bi jaz rada nekala kaditi. Malo mordan. Hvala. Naslednje pesmi so pa pesmi od Vojka Rutarja, ki ga pa danes ni tukaj med nami, zato bo o njemu oziroma njegovi poeziji več povedala Olga Urbanc. Vezi. Preveč so dragocene, da bi jih kar tako potrgal. Žena, otroci, zet, vnuki, bratova družina, vse to je omrežje krhkih vezi, občutljiva bližina. Preveč ljudi povezanih s teboj, da bi si smel dovoliti umik v večni pokoj. Razen tega, vezi odneseš s seboj, z njimi se vrneš, ko nov narediš v življenje preboj, da v njem razvijaš iste druge vezi, utkane v druge iste ljudi. Sedaj povabim na oder Fikreta Imamoviča, ki je zelo aktiven v Celjskem literarnem društvu, piše pa poezijo v bosanskem jeziku. Ovo je moja prva pjesma, prvi C, ona zadnja kupa Renata. Volim sve, i drvo, i kiše, i sunce i kamen, i neba volim. Volim sve što je živo. Vatru volim kao i vodu, i travu volim. Volim bitke sve, i životinje volim. Zdaj povabim na oder, prišla je tik pred kratkim Eva Maurer in nam bo prebrala par svojih misli, pesmi. Jaz sem mačka. Jaz vedno priletim na noge. Potem se zaližem rane, dvignem rep in grem po svoje. Ne moreš poznati mojih poti. Ne moreš vedeti, kje so moja lovišča. Lahko me pocrkljaš, kadar se od nekod pripepem in mi naviješ toplega mleka. Ti to ni dovolj? Torej si izvej zvestega podložnika psa. Jaz bom na to prezrljivo prhnila in si šla skrtačit kožo. Zdaj pa ostane se samo še Tomaž, tu naš domačin Železnikov, ki je do zdaj izdal eno knjigo Kralj svojega sveta. Pa on bo igral na Gvizdiđu Riđidu. Kdo bo bral? Blaž Kuhar, ne? Komu ni? Prav potiho, skozi zadnja vrata, sem se splazil v tvoje srce. Izkopala si moje srce, ubila oči in utišala ušesa. Kriče sem zbežal, saj se jutro še nikoli ni zdelo tako oddaljeno. Zdaj smo prišli, mislim, da skozi vse udeležence današnjega literarnega maratona, tako da najprej vabim na oder glasbeni ansambel Struna. Nego ni konja mori
začeli z, lahko bi rekel, neuradnim delom maratona. Tako da imamo še pripravljeno eno točko za nas za pogledati, čez 1,3 ure. Poštenost v ljubi, zavedno odkritost v ljubi, potrtost, mogočne predastajom predmet. V čem je pravzaprav poanta? Traktor. Kao, kupiš klavir, piano, znaš, pa se malo opiješ se i onda znaš, s autom. A ovako kupiš traktor, znaš, pa zaoreš dobro, pa i ovako pišem pesme, znate. Ove pesme, umetnost, ovdje traktori, to nam balans, mislim. Sem slišal angelski glas. I pustiš ga da otplovi rekom vere. The first one. Usred pješčanih dina, zasljepljujuća je moć fatamorgana i uzaludih dozivaš u sjećanje prvog prhuta. Prekasno je da se pripitomiš raka. Već je nagrabila toliko da se ponijeti ne da. Kad će voj na zakad gdje dražat parusa igla zagledjac besprijutna i taskoj vagravjejušnje njebes. Ravnokar je prišel Peter Zupanc, se pravi še en pesnik iz Železnikov. Bilo je jutro, spremenil sem se v vola. 4 noge so bile preveč, nisem znal hoditi. Zato sem samo neumno gledal preko ograde na sosednji travnik, kjer je bila trava mnogo sočnejša. Hvala. Da je zaprepaden nad prepadom, ko začuti zrak, ki je zrak. Izgubljena ladja plovi zelenom pučinom. Misao se vraća s puta oplođena nemirom tajni, u naviljku nosi munje i gromograne. Za mene kapela, kapela, majko, kapela, po 300 groša. Samo noge ne snimati, jer neke ne znam.